Živjo, hvala za vaše vprašanja. Izločila sem jih ene par, oziroma zbrala sem jih pet, med drugim ne moram odgovoriti, kakšne bojo številke jackpota v petek. Tako da, prvo vprašanje, ki sem ga zbrala, je od Simona Črnilca, kako poteka delovni dan novinarja. V bistvu se moj delovni dan začne tukaj ob 8.30, ko še pogledam, kaj je novega, kakšni novi dogodki, novice, kakšne zanimivosti, kar bi lahko predlagala na jutranjem sestanku. Potem, ne vem, kakšne par minut čez devet imamo tamle v urednikovi pisarni sestanek, kjer gremo malce s teme, kaj bi mogel danes pokriti, oziroma pač tisti dan. Potem pa se novinari kar lotimo dela, ali je to pač še kaj raziskovanja, klicanja sogovornikov, ali pa moramo iti kar že na teren. Potem pa, ko pridemo s posnetim materialom nazaj, takrat pa začnemo v bistvu urejati prispev. Drugo vprašanje, Jožica Sever, a se še spomniš tvojega prvega prispevka za svet in kakšni so bili tvoji občutki? To se spomnim, da je bilo poleti leta 2012, sem šla pa na Štajersko v en tak manjši kraj, kjer so se krajani pritoževali nad svojim županom, kako, zakaj uporabi občinska sredstva. Na koncu se pa spomnim, da pač župan ni bil ravno navdušen nad tem prispevkom in da je urednik Gregor rekel, kakšno srečo imaš prvi prispevk, pa se že spravljajo na te. Tretje vprašanje, kateri tvoj prispevek te je najbolj čustveno prevzel, katerega ne boš nikoli pozabila? 3 leta nazaj, ko smo delali neke zgodbe o pedofilih, se je ena deklica oglasila, ker je bila spolno napadena in je v bistvu pred našimi kamerami, seveda smo jo zakrili, smo jo tudi spremenili glas. Je v bistvu prvič o tem spregovorila, o tem ni vedel nihče, ne njena družina, ne njen takratni partner. Je bila pa pripravljena povedati to zgodbo ravno zato, da mogoče tiste punce, tisti pač, ki imajo podobne izkušnje, da to ne bi samo zadrževali pri sebi. Četrto vprašanje od Brigitte Lipovac. Tjaša, kaj si misliš o ljudeh, ki radi preveč govorijo? Tudi jaz veliko govorim, kar pa se tiče tako nekih resnih debat. Rada poslušam, prisluhnem tistemu, ki ima kaj povedati. Sem je pa tudi všeč, ko da ta isti človek tudi možnost, da tudi nekdo drug izrazi svoje drugačno mnenje in temu tudi prisluhne. Potem pa še zadnje vprašanje od Denisa Audiča. Če bi lahko posnela ljubezenski prizor s sodelavcem, katerega bi izbrala in kakšen prizor bi to bil? To je zelo nehvaležno vprašanje. To je pretežno ženska redakcija, tako da imamo zelo malo moških. Sem razmišljala potem, da če bi pa mogla zbirati, ne? Bi pa... Zdaj sem mogla počekirati, kjer film je to. Če bi pa mogla zbirati, bi pa to verjetno bil naš, kak ne mu rečem, tehnološki frik Andrej Peroša. In bi se mogoče preizkusila v tistem delu filma Demolition Man, s tistimi očali. To je to. Hvala za vprašanja. Ja. Zdaj mi je pa pol narodno. Ker spremljajte naš YouTube kanal, ker pridno dajemo, nalagamo posnetke gor. Eden mojih zadnjih je petkov prispevk o smučarskem serviserju Sebastijanu Petriču. Tako da, če vas malo zanima, kako poteka to delo, mogoče iz ozadja smučarije, si ga pogledajte. Čau!